Ura se je iztekla, štartni avtomobil počasi gre naprej, ostali pa za njimi. Prva točka sporeda, četrti tekmovalni dan, ljubitelji kasaštva, Hipodrom Komenda, pokrovitelj prve dirke, težka gradbena mehanizacija, avtoprevozništvo, nizke gradnje, asfaltiranje, Marko Zupančič. Dolžina proge 1800 metrov, poglejmo udeležencem te dirke. Prva vrsta od znotraj na zven, ena Italija, dve Dr. Scope, tri Pussycat, štiri Il Divo, pet Pia V in v drugi vrsti od znotraj šestica Dante, sedem Fina Baron in osem Nikolaj Peški. Zaenkrat vsi na svojih štartnih pozicijah, nekaj konj je takih, ki prvič sploh štarta na dirki. Štarter je pripravljen, konji prav tako, štartna zastavica je padla odlično, pa Pussycat MP s Petrom Zadelom mlajšim, ki je sicer v Ljubljani iztekal komaj sedmo mesto, ampak ognjevito štarta Il Divo z Ivanom Koscem in lepa prednost, kakšne dve dolžini konja in sulkija pred zasledovalci. Tam na drugem mestu vidim Primoža Krisla s Pio Way, ki sta v Ljutomeru na uvodni dirka izkasala tretje mesto, potem pa na notranji strani sedmica Fina Baron in zraven že tudi Nikolaj Peški. V ozadju po dobrem štartu Pussycat nekaj težav, vendar drži tisto peto pozicijo še z lepo prednostjo pred zasledovalci tistimi v ozadju. Ivan Kosec s Il Divom, petletnikom, potomcem Whiteland Fonzi in IREMS pa vodi dirko kmalo po štartu. Sedaj se na drugo mesto prebil Fina Baron. Fina Baron se je prebila z Janezom Košakom iz Dolenjskega kluba za konjski šport Šentjernej. Viktor Dolinšek pa z Nikolaj Peški že prihaja povsem blizu. Ta triletnik, ki ima sploh v tele dirki prvi nastop, v ozadju na četrtem mestu Pussycat s Petrom Zadelom mlajše. 1.21.7 prvi kilometer. 1.21.7 prvi kilometer, gremo v zadnji krok. Ivan Kosec Il Divom vodi, Viktor Dolinšek v boku z Nikolaj Peškijem, v ozadju odlična pozicija tudi za Fino Baron z Janezom Košakom. To so prvi trije, ki so nekako odkasali zopet, je nekje zamudil malce Pussycat s Petrom Zadelom, vendar išče priključek, odlično pa tudi Dr. Scope, ki se je ujel, Pia Way pa napada tam tretjo pozicijo, oziroma četrto pozicijo, medtem ko je Peter Zadel sedaj pognal Porscheja, oziroma Pussycat MP-ja, se opravičujem, v pravi kas ali uspit Il Divo ali še drži, ne, Pussycat vendarle s Petrom Zadelom prevzema vodstvo, prihaja v ciljno ravnino ali bo vzdržal. Il Divo na notranji strani še poskuša s Ivanom Koscem odzeti zmago, Pussycat tu vendar, Pussycat zmaguje tole dirko, potem Il Divo, Nikolaj Peški, Pia Way, Dr. Scope, Galop Fine Baron, galop tudi Danteja in Italija skozi cilj.